Dober dan, počitnikarji! To ostajate še teden dni. Vlada se je namreč ponoči odločila, da bo veljavnost ukrepov za zajezitev širjenja novega koronavirusa podaljšala za teden dni. No, osnovnošolci boste tako na počitnicah še vse do 8. novembra. Srednješolci pa se boste naslednji teden šolali na daljavo. Ob 16:35 v Infodromu pričakujemo tudi ministrico, ki vam bo pojasnila, kaj to pomeni. Organizacije UNICEF, UNESCO in Svetovna banka pa sicer pozivajo, naj šole med pandemijo ostanejo odprte. Tako je tudi v Franciji, kjer sicer velja karantena. Ravnatelja osnovne šole dr. Pavla Lunačka Šentrupert pa smo vprašali, kaj meni o podaljšanju počitnic. Dodaten teden počitnic v tem trenutku ni problem. 5 dni lahko nadomestimo kasneje ob sobotah. Postavlja pa se vprašanje, ali bo po tednu dni stanje boljše in bomo lahko pričeli s poukom v šoli. Če bo pouk od 9. novembra dalje nadaljavo, je dodaten teden počitnic le izgubljen čas. Zdaj pa k vašim vprašanjem o koronavirusu. Gledalka nas sprašuje, zakaj rabimo vse te ukrepe? Takole je. Virusi, ki povzročajo bolezni, so majhni, ne moremo jih videti niti z običajnimi mikroskopi. A ko se v telesu okuženega začnejo razmnoževati, se pojavijo povišana temperatura, kašelj in podobni znaki. No, pri koronavirusu pa ni vedno tako. Problem novega koronavirusa je pa v tem, da se pri mnogih te simptomi nikoli ne pojavijo. Vsak tretji sploh nikoli ne dobi nikakršnega simptoma in ne ve niti, da je okužen. Pri ostalih, ki dobijo simptome, pa so kužni že približno 2 dni preden razvijajo simptome oziroma začutijo neko spremembo pri sebi, zato se ta virus tako lahkoto prenaša med ljudmi. In zato je toliko bolj pomembno, da uporabljamo maske ves čas. Masko, tokrat potapljaško, pa boste potrebovali, če si boste želeli od blizu ogledati na novo odkriti 500 metrov visoki koralni greben, ki ima obliko bodala. Leži v bližini severnega roba avstralskega velikega koralnega grebena, vendar je ločen od njega. Poročajo, da so odkrili tudi okoli 30 novih živalskih vrst. In še o odkritju Mihe in Jaše bomo poročali. Ugotovila sta, da si lahko iz različnih družabnih iger ustvarita čisto novo, svojo. Poimenovala sta jo v angleščini Among Us. Dobra ideja za preganjanje dolgčasa med podaljšanimi počitnicami. Družabne igre imava rada zaradi tega, ker je vsaka drugačna in se drugače igra. Zato ne postaviš poljubno po plošči. To igro smo pa naredili zaradi tega, ker so se malo dolgočasile in so že vse družabne igre odigrale in so se malo naveličala. Igra se igra tako, da na začetku vsak dobi svoj sklop kart. Igri sva dala ime Among Us. Vsak krog moraš dati nasprotniku karto, ki jo on lahko sprejme ali zavrne. Če jo zavrne, moraš dati potem drugo karto. To igro sva pa naredila tako, da sva zmešala več različnih družabnih iger. Če veš, kdo je morilec, potem lahko rečeš, vem, kdo je morilec, in če se jih večina strinja, da je tisti morilec, tisti umre. In z eno potezo se odstrani te žetone. No, koliko potez je potrebnih, da vzgojiš bučo velikanko, to pa vesta Filip in Lovro. Pridelala sta kar 2, tehtata pa 300 in 400 kilogramov. Povedala nam bosta, kako to gre, mi pa se danes vidimo še enkrat v redni popoldanski oddaji Infodrom ob 16:35. Pride tudi ministrica za izobraževanje Simona Kustec. Adijo do takrat. Semena za buče velikanke smo dobili v Ameriki. To je posebna sorta, iz katere potem zraste velike buče. Ta sorta se imenuje Atlantic Giant. Če hočeš, da ti iz take buče, da boš posadil novo, moraš, tako kot smo naredila, semenke ven pobrati, jih oprati
jih obrisati in potlej kar nekaj časa pusti, da se posušijo in pol neko tako prozorno plast pustijo in takrat pomeni, da so suhi. Najprej smo dali en manjši lonček, ker so najprej korenine zrastle, pa manjši listi. In potem, ko vidiš, da korenine že ven iz teh tevtic lezejo, posadiš pa v zemljo. Potlej, ko smo jo na njivo presadili, smo imeli take manjše rastlinjačke, da je bilo še zmeraj toplo, pa s palčko smo označili, da smo videli, koliko je zrasla. Na tej rastlini je zrasla samo ena buča gor. Če je več buč na eni rastlini, dobival na ta velika manj hranil, ki druge ta male tudi pobirajo, pa mora sproti trgati dol ta male bučke. Pa žuželke smo ga tudi pobijali, da ne bi recimo korenine pojedle vse. Ja, vsak dan si je mogel začeti zalivati, da je potlej sploh začela rasti, da je dobila energijo pa hranilne snovi. Čim je dan toplejši, več zraste. Ponovadi po kakšnih 5 centi ali pa mogoče tudi 10 na dan. Občutek je zelo dober. S tem dvema bučama jih bova mogoče, če bo kakšen kupec, bova prodala, drugače pa bomo presekali ali pa kakšnemu sosedu za pujse dali, pa semena ven pobrali.